To najvišje priznanje so podelili zaslužnemu turističnemu delavcu in ambasadorju občine Višnjanu Pavlu Grozniku. Mislim, da sem lahko zelo ponosen, bi pa mogoče malo šaljivo rekel, da bi v bodoče podeljevali ta naziv mlajšim, da bi ga dalj časa lahko uživali. Ivan Milan Goršič pa je prejemnik občinskega zlatega grba in sicer za izjemen doprinos k razvoju prostovoljstva in medgeneracijskega sodelovanja. To ni samo moje delo, ne. To imam odzad tim, s katerim delujem, ne. V prostovoljstvu in povsod. Se tudi njim zahvaljujem. Nagradi Josipa Jurčiča sta prejela Jožef Kastelic in Anica Čuček iz Šentvida pri Stični. Veliko dela, veliko vloženega truda in temu primerno mi pomeni tudi nagrada. Res. Računajte od 69. leta, vsa leta, brez leta pauze. Samo kulturi. Plaketi Antona Tomšiča sta prejela Aleš Rjavec in Anton Grčman, plaketi Mihe Kastelica pa sekcija papirčkarice iz Kulturno-športnega društva DOB in Društvo Univerza za tretje življenjsko obdobje. Prav vsi nagrajenci navdihujejo župana. Vsi delajo dolga leta na prostovoljni bazi, nič ne pričakujejo od skupnosti. Nagrada jim je pohvala, zahvala. In to so danes, upam, da od skupnosti prijeli. Slovesnost je potekala v športni dvorani osnovne šole Zagradec, saj v tem kraju letos praznujejo 170 let šolstva.